Priznanje celske zvezde letos društvu Filter in Žigi Medvešku. V Žalcu letos štirje prejemniki Savinovih odličij. Mestna občina Celje obnovila Almino hišo na Pečovniku. 21 trojk Šentjurja, nova rekordna znamka slovenske lige. Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, lepo pozdravljeni v dogodkih dneva na televiziji Celje. V Celju so že šesto leto zapored podelili priznanja Celjske zvezde za najvidnejše dosežke v preteklih dveh letih na področju kulturnega ustvarjanja. Letošnja prejemnika priznanj sta Društvo za ustvarjalnost Filter, mestni kino Metropol ter ljubiteljski igralec in režiser Žiga Medvešek. Priznanje je podelil celjski župan Bojan Šrot, slavnostna govornica pa je bila doktorica Tanja Ozvatič, ravnateljica celjske Mohorjeve družbe. Osrednjo slovesnost ob letošnjem slovenskem kulturnem prazniku je mestna občina Celje pripravila minuli petek 4. februarja ob 11. uri v Celjskem narodnem domu. Zaradi omejitvenih ukrepov v zvezi s pandemijo koronavirusa pa je bila namenjena zgolj peščici vabljenih ter letošnjim nagrajencem in nominirancem priznanj Celjske zvezde. Priznanja Celjske zvezde, tokrat že šestič po vrsti, podeljuje ob slovenskem kulturnem prazniku kolegi direktorjev javnih kulturnih zavodov v mestni občini Celje, Zveza kulturnih društev Celje in Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti območna izpostava Celje. Podeljujejo jih pa ustvarjalcem in skupinam oziroma pravnim osebam za uspešno delo in izstopajoče dosežke z področja kulture, ki so pomembno prispevali k prepoznavnosti Celja v širšem prostoru ali so s svojim delom pripomogli, da se mesto razvija kot prostor, ki je odprt za različne umetniške oblike in kulturne prakse. Komisija v sestavi predsednik dr. Zoran Pevec, namestnik predsednika dr. Aleksander Žižek ter člani Nevenka Šivavec, Matjaž Brežnik in profesor Nenad Firšt je obravnavala eno pobudo za življenjsko delo in šest predlogov za podelitev priznanj za najvidnejše dosežke v preteklih dveh letih, ki so prispele na razpis za priznanje Celjske zvezde za dosežke na področju kulture za leto 2021. Letos je bila odločitev posebej pri prejemnikih priznanj še posebej težka. Bilo je šest zelo, zelo izenačenih, zelo dobrih kandidatur in žal mi je za vsakega nominiranca, ki pač ni prišel v ta končni izbor. Po temeljiti razpravi je komisija soglasno sprejela sklep, da podeli dve priznanji za najvidnejše dosežke v preteklih dveh letih, ki jih je podelila gledališkemu ustvarjalcu Žigu Medvešku ter Društvo za ustvarjalnost Filter, mestni kino Metropol. Vsaka nagrada oziroma vsako priznanje pomeni eno potrditev dobrega preteklega dela, eno motivacijo za nadaljnje ustvarjanje, hkrati pa taka vrsta nagrade kot je ta pomeni, da imamo okrog sebe kar nekaj ustvarjalnih kolegov in kolegic, ki dobro delo prepoznajo in ki ga cenijo in ravno zato tudi predlagajo za takšno nagrado. Ja, vsekakor eno priznanje za preteklo delo, najbolj in predvsem pa zaveza za nadaljne delo, spravi, da ustrajamo naprej tako kot do sedaj. Mestni kino Metropol je že od začetka svojega delovanja, ki sega v leto 2004, ko ga je v upravljanje vzelo naše društvo, zavezan predvajanju kvalitetnih filmskih vsebin in predvsem tudi domačim naslovom, ob katerih premierah vedno v goste povabimo tudi filmske ustvarjalce. Kljub temu, da je prihodnost precej negotova, si skoraj z gotovosti upam trditi, da bomo pri teh programskih smernicah ustrajali tudi v bodoče. Priznanje je dobitnikom izročil župan mestne občine Celje Bojan Šrot. Ja, res je, praznik kulture je prijeten praznik, tudi današnja prireditev je bila lepa, navdihujoč govor slavnostne govornice dr. Tanje Ozvatič in prejemnika nagrade Celjske zvezde, ki si to res zasluži. Ta meni osebni žal, da zaradi teh ukrepov ni bilo možno, da bi več ljudi prisestovali tej podelitvi. Sem pa vesel in res tudi čestitke komisiji,
da je predlagala in izbrala nagrajence, ki si to res zaslužijo. Tako Žiga Medvešek za svoje dramsko ustvarjanje kot DZU Filter, ki vodi mestni kino Metropol za svojo dolgoletno ustvarjanje. In vabim vse Celjanke in Celjane, da tudi z obiskom tako gledaliških predstav v Zarni Trnovle kot mestnega kina pomagajo tema dvema kulturnima, pomembnima kulturnima institucijama v mestu, da bosto še dolgo nadaljevali in upravljali svoje kulturno poslanstvo. V kulturnem programu letošnje slovesnosti ob slovenskem kulturnem prazniku v mestni občini Celje pa so nastopili mladi glasbeniki, dijaki umetniške gimnazije pod mentorstvom Bojana Logarja, Nika Jeraj na flauti, Roberta Bataljak na klavirju in Žan Gričar na klarinetu. Več o dogodku pa v minutah za kulturo na televiziji Celje. V občini Žalec pa so pred slovenskim kulturnim praznikom podelili Savinova odličje za dosežke na kulturnem področju. Savinova priznanja sta letos prejela Andreja Pušnik in mešani pevski zbor Galicija, Savinovo plaketo pa Andrej Žgank in Peter Napred. Vsa priznanja je podelil žalski župan Janko Kos. Občina Žalec tradicionalno ustvarjalcem na kulturnem področju podeljuje Savinova odličja za zasluge na muzejskem, likovnem, prevajalskem, knjižničnem, publicističnem, gledališkem in glasbenem področju, na področju varstva naravne in kulturne dediščine ter drugih kulturnih področjih. Letos se je komisija odločila, da podeli 4 Savinova odličja. Kultura je v nas in okoli nas in to je naša duševna hrana, pa prav, da se na kulturni praznik se spomnimo, če že ne večkrat med letom. In letos smo normalno izvedli na tečaj, predlogi so prispeli, soglasno smo jih podelili odličja in danes je bila ena lepa prireditev. Se mi zdi, da so ljudje lačni teh prireditev uživo. Vse lahko spoštujemo, vse ukrepe, pa se vendar le zbere 200 ljudi v tej dvorani in se lepo imamo. Savinovo priznanje sta prejela Andreja Pušnik za uspešno pedagoško delo na področju zborovskega petja v šoli in bogatenje kulturnega utripa v kraju in mešani pevski zbor Galicija za dolgoletno uspešno delovanje na področju zborovskega petja in ohranjanja dediščine slovenskih pesmi v lokalnem okolju. Seveda je to priznanje potrditev vsega dosedanjega dela in predvsem pa spodbuda za nadaljno delo. Tako da upam, da to stanje ne bo popustilo prevelike rane v naših vrstah, ker določeni pač so odpadli oziroma so na pauzi, določeni se pa ne damo. Ne. Savinovo plaketo pa sta prejela Andrej Žgank za dolgoletno uspešno pedagoško delo, vodenje godbe Liboje ter pomemben prispevek k razvoju in uveljavitvi kulture v občini Žalec in širše, ter Peter Napred za večletno uspešno pedagoško delo, uveljavitev citarske glasbe v lokalnem okolju ter pomemben prispevek k razvoju kulture v občini Žalec in širše. Ja, zelo sem počaščen. Pravzaprav bi mogoče celo rekel, da sem kaj pričakoval takega, ker sem jaz zdaj že kar nekaj takih priznanj dobil, ne denarnih, ampak se denarni vse in imam priznanje stanovskih kolegov, imam priznanje v moji domači občini, ker sem odkoder prihajam iz Laškega, pa iz JSKD in zdaj še v Žalcu, kjer zdaj živim in delamo ta abonma in sem seveda zelo vesel, da so ljudje to opazili. Ja, sigurno je to posebno priznanje in sem zelo hvaležen in počaščen, da so me izbrali, predlagali in da tudi uvidili, da sodelujem v tem kraju in na kulturnem področju in da spustil en pečat v tem kraju in sem vesel, da še drugi delijo to z mano. Peter Napred je podal tudi zahvalni govor v imenu vseh nagrajencev. Savinova odličja je podelil župan občine Žalec Janko Kos, slavnostna govornica pa je bila Jolanda Železnik, direktorica medobčinske splošne knjižnice Žalec. Vsem čestitam, ki so prejeli priznanje, ker bogatijo naš kulturni prostor, vsem tistim, ki so prišli na proslavo, čestitam, praznik se zahvaljujem, v prazniku bodimo preširne volje, vsem želim vse lepo. V kulturnem programu so si obiskovalci ogledali poustvaritev baletne pantomime Možiček skladatelja Josipa Ipavca v izvedbi mednarodne plesne zasedbe v produkciji Hiše kulture Celje in Festivala Velenje.
Mestna občina Celje je uspešno zaključila rekonstrukcijo hišice na Pečovniku, v kateri je ob koncu svojega življenja živela ena največjih svetovnih popotnic vseh časov, pisateljica, pesnica, poliglotka in zbirateljica Alma Maximiliana Karlin. Hišo, ki so jo preuredili v spominski muzej, je močno načenjal zob časa, zato se je mestna občina Celje leta 2019 odločila, da jo bo obnovila in ji vdahnila primerno vsebino. Hišo so rekonstruirali po navodilih celjske območne enote Zavoda za varstvo kulturne dediščine. V veliko pomoč pa sta jim bila tudi Srednja šola za gradbeništvo in varovanje okolja na Šolskem centru Celje. Javno podjetje Zelenice je konec lanskega leta poskrbelo še za zunanjo ureditev, postavilo je tudi zaščitno ograjo in izvedlo nujno vzdrževalna dela. Dejavnosti v hiši bo izvajal Zavod Celja Celje skupaj z nekaterimi partnerji. V 17. krogu košarkarskega državnega prvenstva so košarkarji Rogaške dobili lokalni obračun v Laškem. Terme Olimia so v Šenčurju morale priznati premoč tamkajšnji gorenski gradbeni družbi. Šenčur je v svoji dvorani s kar 119-87 premagal moštvo Triglava in postavil nov rekord slovenskega državnega prvenstva po številu zadetih trojk na tekmi. Šentjurčani so iz 30 poskusov zadeli kar 22 trojk in tako za eno trojko izboljšali dosežek Heliosa, ki je bil z 21 zadetimi trojkami do sobote slovenski rekorder po številu zadetih trojk na eni tekmi. Moštvo trenerja Boštjana Kuharja je v prvem polčasu zgrešilo le en met iz črte 6-75. V drugi polovici tretje četrtine so Šentjurčani iz 22 poskusov zadeli neverjetnih 21 trojk. Hvala Bogu, da se me bojo vse po ničem navijači spomnali. Jaz mislim, da je tole, kar sem že prej omenil, da zadeva je ta. Ne. Mi res slabo smo trenirali, ta teden pa je bil trening pravi. Igralci so zdravi, stvari so se začele postavljati na svoje mesto, fizična priprava se izboljšuje, mogoče glih ta preboj, glih ta energija, glih ta dober trening, ta hierarhija, ki se začela postavljati, nam je dala mogoče tudi to energijo. Bom pa rekel nekaj za to tekmo. Vesel sem sicer za ta rekord, vesel sem, da smo jo lepo zadevali, ampak še bolj vesel pa sem, da smo najmlajšo in najhitrejšo ekipo v ligi pretekli. In z hitrostjo in z energijo in mislim, da nam to daje nek up tudi za bodoče tekme. Če gre soditi po tekmi proti Triglavu, so Šentjurčani s prihodom Svetozarja Popoviča, ki se je ustavil pri kar 14 asistencah, končno rešili vprašanje organizatorja igre. Ja, jaz mislim, da naši playmakeri, naši organizatori igre so začeli razumeti, kaj hočem od njih. Naši igralci na poziciji 2-3 tudi, vsak se je začel zavedati, ima svoje vloge. Jaz, ko sem prišel sem, sem videl, da so tu vsi igralci želeli delati vse. Tako to ne gre, neka hierarhija je neka vloga in to je treba spoštovati. Zato seveda moraš imeti organizator. Jaz mislim, da glede na to, da je prišel slabo fizično pripravljen, da se dviguje, danes je z asistencami to tudi dokazal, vidi se, da lahko tudi skorira. Visoki igralci pa, nekateri so za teč, nekateri so za igrat pod koš, zavedajo se tega, mislim pa, da smo začeli se uklapljati v neko zgodbo, ki jo jaz gojim že nekaj časa oziroma nekaj let, to je pa hitra igra. Ne. Kljub visokemu porazu, ki je bil ob takšnem strelskem večeru Šentjurja neizbežen, mlado moštvo Triglava ni razočaralo. Najmlajša zasedba lige bi bila ob običajnem številu zadetih trojk Šentjurja povsem blizu, tako kot je bila na večini letošnjih tekem v državnem prvenstvu. To sem tudi v naši ekipi rekel pred tekmo, ne podcenjujte jih, da so zgubili. Vodili so v bistvu skoraj na vseh tekmah, zgubili po nesreči v zadnji sekundi, da ne bo naša tekma tista njihova srečna. Mogoče bil to tudi ena stvar, ki so igralci vzeli resno in je dala še dodatna boj in energijo, ki se pa je pokazala v sami igri. Šentjurčani bodo v zadnjem kolu prvega dela sezone 23. februarja gostovali v Rogaški Slatini. Jaz pravim, da pač mislim, da Kranj in Laško v tej ligi za obstanek imate zelo malo možnosti, zato zelo iskano 7-8 mesto.
Rogaška, tako kot mi si želi, mi smo začeli igrati boljše, Rogaška začela igrati boljše, dobila neke ukrepitve. Rogaška ima še dve tekme, mi imamo eno še do konca. Želim si, da bomo na koncu vsaj isti v zmagah pri vstopu v ligi za obstanek, potem pa normalno, tako kot mi, tako kot uprava, tako kot igralci in jaz, kot uprava si želimo biti sedmi. Ali bo to mogoče, bo pa neka športna sreča, neka znanja in pa energija in volja. Jutri bo pretežno jasno. Najnižje jutranje temperature bodo od minus 6 do minus 2, v Alpskih dolinah do minus 10, ob morju okoli 1. Najvišje dnevne od 6 do 12 stopinj. Danes jutra in dopoldne bo severni do severozahodni veter, predvsem v severni in severovzhodni Sloveniji, v sunkih presegal hitrost 70 km na uro. Popoldne bo veter slabel. V sredo bo pretežno jasno. V četrtek se bo že zjutraj pooblačilo na Primorskem in Notranjskem, čez dan postopno tudi drugod. Le na severovzhodu bo stalo precej jasno. Ponekod bo pihal jugozahodnik. Z vremensko napovedjo zaključujemo današnje dogodke dneva. Lep kulturni praznik vam želimo jutri, bodite pa ponovno tudi z nami. Lep pozdrav in srečno!